In tako smo prižgali prvo adventno svečko. Sam sem pravzaprav vesel v tem času, ker kot kmetovalec zaključujem svoje leto. Pa vendarno se je leto kmečevo že začelo za naslednje leto. V tem adventnem času se pravzaprav srečamo in pogovorimo o tem, kaj da je bilo v tistem prejšnjem letu lepo, kaj smo dobrega postorili. In zavemo se samo tega, da je pravzaprav novo rojstvo tisto, ki na koncu nekaj pomeni in da nekaj novega za življenje, za svet. Adventni čas je čas novega rojstva, je čas svetlobe, ko na venčku prižgemo svečko. Same prostorske, ambientalne okrasitve so novejšega datuma, zato meni, starovercu, razen počutja ne pomenijo veliko. Veliko več mi pomeni zasejano polje, ki v tem času s pšenico začne kmetovo leto. Pa tudi kristjani so na ta čas začeli leto šteti. Me pa ta čas vedno napolni z neko novo energijo, ki zahteva, da bom drugo leto boljši. Novo rojstvo, novo kmetovo leto se začne s setvijo žit in žitna polja so zame najlepši adventni venček. Kako svetla so in kako v pričakovanju. Ti mene v blat, jaz tebi zlat. Neusmiljena resničnost in sveta resnica za življenje naprej. Če nisi sejal, ne boš žel. Tudi nič ti ne pomeni vsa znanost, ves denar, če si pozabil posejati. Drugo leto ne bo kruha. Tudi molitev ne pomeni nič, če nisi položil žitnega semena v zorane brazde. Ni mogoče zbuditi novega življenja, če si to pozabil. Ta se z žitnim klasom pravzaprav zgodi in z njim ustane novo življenje. Tujega sveta so mistični adventni čas pravzaprav spremenili v čas čaranja rodovitnosti. Dejansko se predvsem virtualnost in ponaredki iz tega tujega sveta ne vnesejo. In ta mistični adventni čas, kot sem že rekel, čas čaranja rodovitnosti, spremeni in dejansko pomeni nekaj drugega kot s kičastimi ponaredki naše nekoč najlepše navade spremeniti v nič. Namreč fižol, sadeži, suhe hruške, domači piškoti, tu in tam kakšen stanjol papir, pa mir in spokoj. Saj smo zaurali prahe in posejali seme, ki čaka, da se zgodi najsvetejša skrivnost, novo življenje. Pšenica raste za nas in to je skrivnost življenja, nov začetek, novo življenje. Ne virtualnost in ponaredki, ampak resnica, novo življenje, ki ga poraja zorano polje in vznikla pšenica. Pogovori pa, letos so se prahe težko orale. Katero sorto si sejal? Kako si pognojil? Kaj pa je to durm pšenica? Veš, libelulo iščem. In meni, lahko bi rekel, največje darilo letos. Gospod Oto Nemanič, krovec, ki prekriva slamnate strehe, mi je po 10 letih sporočil. Veš, Janez, našel sem tisto partizanko, našel tisto osinko, tisto najboljšo pšenico, ki je včasih Jugoslaviji dejala pravzaprav najboljšo slamo za kritje streh, pa še najboljšo moko za kruh. Res, da je nekoliko manj pridelka. In lepota? Kaj je lahko lepše na tem svetu in svetejše, kot je pšenično polje? In ne pšenica posejana v kozarcu, ampak na polju mora biti. Lepota naših polj je velika, ne samo v prehranskem smislu, ampak kot razglednica naše samobitnosti.
Mnogi ne mislite tako. Morda se moje razmišljanje komu zdi populistično, pa sam mislim, da pšenično polje pomeni možnost, da ne bom lačen, da ne bom odvisen od drugih in da znam poskrbeti zase in za druge, ki nimajo možnosti zaorati in posejati svojega polja. Ker pa je adventni čas in ker v tem času mnogi sebi za veselje in hiši v ponos in okras pripravljajo adventne venčke, smo tudi to postorili kot dobri gospodari na šoli, kjer se učimo in pa seveda tudi v vaškem okolju. In kako smo pripravljali adventne venčke, kakšni so in kakšna je vsebina njih, poglejmo. Vse praznike, ki so del slovenske tradicije, skušamo tudi na kmetijski šoli vzdrževati oziroma jih voziti naprej, jih peljati naprej. Tako dijake zelo spodbujamo k temu, da morajo slediti tradiciji in da se morajo na tradicijo naslanjati, ker je tukaj neizmeren vir vse kulture in tudi vseh dejavnosti, katere lahko kmetijstvo spremlja. Tako bomo zdaj le na začetku adventnega časa seveda takoj šli ven z adventnimi venčki, ki jih bomo seveda jih delamo za po šoli, pa tudi za prodajo, tako v Ljubljani kot v Novem mestu. Sodelovali smo tudi pri okrasitvi krajevne skupnosti Center Novo mesto, kar se bo tudi videlo, čeprav je Novo mesto v gradnji. Drugače pa potem nadaljujemo takoj v adventu tudi z vsemi božičnimi novoletnimi dekoracijami. Zraven spada seveda tudi setev božičnega žita, ki ga posejemo takoj na začetku adventa, da imamo potem nekaj zelenega za jaslice. No in recite, zakaj adventni venčki so novejšega datuma? Ja, adventni venčki so v bistvu nek prodajni hit zadnjih let, ali pa mogoče zadnjih 20 let, ali pa še mogoče malo več. Seveda pa je najlepši in največ spominov na jaslice, na tisto, kar smo se otroci včasih najrajši igrali, to se pravi, ko se je na božični večer postavilo v hišo jaslice, je bil to potem osrednji prostor v hiši, kjer smo se zbirali, zvečer seveda ob kakšnih osebnih mislih ali ob skupnih molitvah. Čez dan smo pa otroci radi kakšne ovčke premikali, jih pasli, se igrali z figuricami, ki so bile seveda glinene, pa je potem kakšna glava odletela, kdaj je bilo pol hudo, ampak spomini so pa še vedno najlepši na ta čas. Sej ne, da bi mislil drugače, ampak pravijo, da je to postavljanje adventnih venčkov modni hit. Mislim, da je hit tudi pri nas. Da s tem, ko se obesi adventni venček na vrata, neko sporočilo daš obiskovalcem, da so dobrodošli, da jim želiš tisto srečo, tisto neizmerno večnost in večno prijateljstvo, večno druženje. Tako da mislim, da ta simbolika je zelo močna in zaradi tega tudi ustraja na tržišču, ni neka modna muha. Potem so pa še venčki, ki so seveda po stanovanjih, na mizi, kjer je tista simbolika 4 nedelj priprave na Božič, ali pa v kakšnih modernih stanovanjih, kjer si potem venček naredijo samo iz ene svečke. Marsikdo tudi pozabi na to in recimo potem šele v drugem tednu se spomni, da bi imel venček na mizi. Ima pa seveda simboliko enako kot tist na vratih. No in povejte še vi o pomenu tega praznovanja. Da je treba vzdrževati vso kulturo, ki jo imamo za sabo, vse to, kar smo prejeli od svojih staršev in da se tega ne smemo sramovati. Pa poprašajmo še dijakinjo. Prihajam iz Sevnice in tudi pri nas imamo doma adventne venčke. Odločila sem se za cvetličarstvo in mi je všeč tudi to, da se v šoli naučimo, kakšne materiale lahko uporabljamo, kako lahko na različne načine naredimo venčke, da si jih tudi sami doma izdelamo. In všeč mi je tudi to, da dejansko lahko sam vse doma narediš. No in kaj bo tisto, kar boš naredila doma? Doma bom
za nas naredila sicer suhi venček, ne bom uporabljala svežih materialov. Naredila ga bom pa iz filca in ga bom pritrdila z iglami na obod. Ja, tako poteka to v izobraževalni ustanovi. Doma na kmetih pa smo včasih s svojim znanjem, z delom svojih rok sebi popestrili dan in ozlajšali oziroma polepšali dom. Včasih je bilo pomembno, da to postorimo sami. In tudi adventni venčki, pa mogoče še pesem. Moj fantič je na Trojsko vandral, moj fantič je na Trojsko vandral, moj fantič je na Trojsko vandral, aj zdaj pa tam bolan leži, zdaj pošte mi domov pošilja, zdaj pošte mi domov pošilja, zdaj pošte mi domov pošilja, da naj mu jaz zdravila dam. Tirolka ti je pušec dala, Tirolka ti je pušec dala, Tirolka ti je pušec dala, pa naj ti še zdravila da. Ja, ne vem, kako bi bilo, če ne bi bilo teh naših aktivov na kmetih, žena namreč, in one postorijo tisto, kar pomeni ohranjanje etnološke vrednosti. Poslušajmo. Delamo adventne venčke. To je že tradicija pri nas v našem društvu. Zdaj ne vem, katero leto je že zapored, četrto. Četrto, delali jih bomo 3 dni. Delamo jih pa zato, ker se v nedeljo začne prva adventna nedelja. Prvo svečko bomo nažgali v nedeljo, zadnjo pa pred Božičem. Na venčku so 4 sveče, kar pomeni je 4 nedelje pred Božičem. Adventni čas je najkrajši v letošnjem letu, zato ker je prva nedelja 3., zadnja je pa že na Božičen večer. No in kaj boste uporabili za ene materiale za postavitev vaših adventnih venčkov? Imamo cipreso domačo, imamo marino drevče, imamo smreko, naravno, vse je naravno, potem imamo tudi iz vrb zvito bot, na katerem bomo okrasili še s cipreso ali z marinim drevčem, to je vse naravno. Svečke, edino svečke so pa umetni material. No, svetost ne brani kupiti v trgovini, ampak vendarno, če narediš sam, je veliko več vredno. Sam, veliko boljše kot tisto, kar kupiš v trgovini. Po malo denarja pa je lepo, ampak našo je pa iz srca narejeno, tako da mislim, da je še lepše. Ja, mislim, da je največja korist od tega druženja, pa zvečer se dobite skupaj, pa pogovor. Tako, to je tudi neko lepo druženje, imamo tudi našega muskantarja, nama bo malo zaigral, pa zapele bomo, pa zavriskale. Na koncu bomo imeli pa še malo pogostitve in to je to. Yeah.
Ampak takole, sam se ne spomnim iz svojih mladih let adventnih venčkov. Kaj pa vi? Takrat, pred, ko sem bila jaz mlada, ne bilo še to tako popularno. Saj jaz se ne spomnim, no. To je zdaj že v enih 20-ih letih prišlo bolj. Prej, ko smo bili mi otroci, tega ne bilo. Takrat je bil Miklavž in pa novo leto Božič. Ni bilo teh obdarovanj, tako kot je zdaj. Je bil sem Miklavž in gotovo nič drugega. Kar je bilo tudi prav, ker zdaj je vsega preveč. Adventni venčki imajo svoje mesto. Kam jih postavite? Na mizo, na vrata. Kaj, drugam pa že ne. Na grobove. Na grobove to damo, ne. Svojcem. In to je to. Največ je pa na mizo doma, ne. Pa na vratih. Verjetno pa to delo aktiva pokažete tudi na vasi, v vaši občini. Ja, mi jih bomo pa dali v soboto na stojnico. Druge venčke, kar nam bojo pa ostalih, damo pa v cerku, da jih bo Gospod blagoslovil in jih bojo lahko farani pobrali domov za svoje domove. Tako v dejavnosti ob adventnih venčkih predsednica. Kaj pa kakšna članica? Poprašajmo še njih. Meni to zelo veliko pomeni, kar sem članica Društva podeželskih žensk Šmarjeta. Vsako leto se udeležim tega, rada delam, z veseljem smisel, sicer nimam ne vem kakšen, ampak z veseljem pa delam in se rada družim. In kakšen venček ste izdelala vi? Danes sem se pa naredila venček za svoje stanovanje. Uporabila sem čist cimpreso, 4 svečke in samo malo okrasko. Kot vidim in slišim, se zelo veselite tega adventnega, novoletnega, božičnega časa. Ja, zelo. Zato, ker sem rada s svojimi družino in me to zelo veliko pomeni. No, saj nam ne boste zamerili te harmonike, ampak pravijo, da je veselje tisto, ki je najsvetejše in največja svetloba v tem mrzlem zimskem času. Mi pa poslušajmo naprej. To je zame najlepši čas leta, prav tako kot za vse ostale moje prijateljice. To je družinski praznik, katerega se veselimo že par mesecev prej. Pridejo domov otroci, se družina zbira.
kar med letom ni tako pogosto. In veselim se tega, veselim se, kaj, že zdaj razmišljam, kaj bi skuhala, kako bi jih postregla, kaj bom pod drevešček postavila. Zdaj le trenutno pa s tem venčkom se začne vesta veseli čas. Pri nas bo en venček na mizi v jedilnici, eden na vratih, da pozdravi goste, ko pridejo in tako. Ja, kot sem rekel na začetku, je to druženje v Društvu podeželskih žena tisto, ki vas povezuje, ki vas napolnjuje, ki vam pravzaprav da neke nove energije, nekega novega smisla, načina življenja in preživljanja svojega prostega časa. Ja, seveda. Še posebno zdaj, odkar je Alenka naša predsednica, ona se neverjetno razdaja za to društvo, je izredno sposobna, znajde se, veliko svojega časa žrtvuje za društvo in mi smo vsi zelo veseli, da imamo. Ja, tako bi želel, da je vesel ta naš december.